Bueno, pues para mí la danza es algo que está siempre ahí, que, pues, que me acompaña, que es parte de la vida, pues como andar, comer, desayunar, siempre está ahí y es unos movimientos, no sé qué me decís. Ay, Mónica, voy a parecer una loquita yo por aquí. Težko rečem, kaj mi ples pomeni, ampak vem pa, da mi ful veliko pomeni. Ful rada se gibam, ful sem rada fizična. Težko je to povedati z besedami. Nič nisem povedala. To je to. Ja, tako kot večina plesalcev sem tudi jaz začela v otroških letih. Začela s plesi latinsko-ameriškimi in standardni, potem sem šla na akrobatski rock'n'roll, potem vse to in sem se našla v hip-hopu, show dancu. In hip-hop sem potem dosti resno trenirala 10, skoraj 15 let. Se mi zdi, da me ples spremlja že od nekdaj. Vedno sem se rada gibala. V prvi vrsti lahko rečem, da mi pomeni izražanje. Predvsem eno sprostitev, odklop od vsakdanjika. Pomembno mi je, da imam nekaj, v čemer sem lahko jaz, kjer se mi ni treba pretvarjati, kjer lahko izrazim sebe čisto na svoj način. Se ob tem dobro počutim in s tem naredim nekaj dobrega zase in mogoče tudi nekomu polepšam dan s svojim gibom, s svojim jezikom plesa. Ampak potem po 15 letih sem se odločila za še druge stile, za plesna potovanja. Slovenija je sicer odličen izhod za ples, ampak prav ples, etnične plese se lahko najde še kje drugje. Tako sem odpotovala v Indijo in tam našla klasične indijske plese, ki so res nekaj drugačnega, neka zgodovina, tudi poveš ogromno stvari samo s plesom, ni samo neka koreografija in ples, ampak poveš zgodbo, poveš o veri, o kulturi ljudi, tako da je bila res super izkušnja. Z wheelchair dancingom se ukvarjam zadnje 4 leta, 5 let. Moja bivša učenka me je pravzaprav povabila, ona je bila prej voditeljica te skupine Zebra. Petra Škofic me je povabila čisto zaradi strokovnega, tehničnega vidika za hodeče plesalce. In sem pač pristal tukaj in me je zanimalo in da se poskušam naučiti ples na vozičku. Torej, občutek je super. Pravzaprav je izziv. Jaz sem drugače treniral športne plese, treniral sem športne pare, latinsko-ameriške standardne plese in potem se srečal z osebo na vozičku, ki določenih elementov ne more narediti, ki bi jih recimo hodeči lahko, ki moraš nekako iskati rešitve. Na koncu gotoviš, da se vse da, ni razlike. Recimo, če imaš navaden tečaj hodeče in družabnih plesov, je običajno tako, da tečajniki iz tebe energijo črpajo. Tukaj se grem pa jaz napoln z energijo, ne pa oni. Prihod v Argentino je v bistvu dosti mi zamenjal način razmišljanja o plesu, ker tam sem spoznala ne samo tango, ampak tudi ples, ki ga lahko plešejo invalidi, ljudje s posebnimi potrebami, na vozičkih. In to mi je odprlo čisto neko novo okno, nek nov način, kako se lahko izražaš. Tako da je bila zelo, zelo pomembna izkušnja zame. What kind of person is Monica? She's very hardworking and very enthusiastic and like very dependable.
very, like, if she says she's going to do something, she does it. Well, I would say she's very committed and very dedicated to working with people with disabilities, and also to expanding maybe the idea of what people with disabilities and without disabilities can do and what they can do together, and also to really take the hierarchy out of dance and to make a kind of a anti-festival in a way. Like, it's a festival, but really it's about just the very simple things of what we do really as humans. Like, we meet, we share, we dance. And I really love this philosophy that she has, and I think it reflects her personality and also her values, that she's not interested in the kings and queens of how this should be, but to really, like, for the people, what's needed for the people. And then also what I really love is how she opens it up to whoever wants to teach, and that the teachers who come are not necessarily experts, but they are also here to learn, how do I do this? How do I take a form that I know and adapt it to people? And so I think Monica is very good at just being very, like, this is what we're doing. Like, you don't get special treatment, we're here, we're very equal. Yeah. Z invalidnimi plesalci sem se prvič srečala v Argentini. Sem šla na čist navaden plesni tečaj in se je v dvorano pripeljal en plesalc na vozičku in celo so ga dodelili meni. In je bil to šok zame, ker nisem vedela, kaj naj naredim. Pač je bil zraven mene, on se je nekaj vrtel in jaz pa kot plesalka, ker lahko neke piruete delam in ne vem kaj. In potem nisem vedela, kaj naj z njim naredim, kako se ga lahko dotaknem, da ne bo mogoče padel, da ne bo nekaj z njim narobe, kot da je iz kristala narejen, ne. In to je bila prva tista šok izkušnja, ki je bila tudi neka najboljša izkušnja v plesu, kar sem imela do zdaj, ker je bilo nekaj fantastičnega. Imela sem to srečo, da je on že več časa plesal, že plesal nekaj let, tako da je bil on tist, ki je rekel, daj, bomo tako naredili, zdaj se bomo pa tako, daj mi roko, tako obrat bomo naredili, tako se bova premikala. In je bilo res nekaj neverjetnega zame, res nova in izkušnja, ki mi je dala tudi vedeti, da se bo nekaj drugega začelo dogajati v mojem plesnem življenju. Well, my feelings is the way I have developed the way I teach is I believe that every class I teach is inclusive, and it doesn't matter if a person with a disability comes into it, the class doesn't change, but they can participate. That's the policy and the process that I've developed, because I don't want to teach one way in, either for children or for young people or for adults. And then say, well, there's a different way for people with a disability, whether it's intellectual or physical. So my way of teaching is inclusive, and it doesn't matter whether I'm teaching professional dancers or people who are just starting. My process is the same. The things that I focus on are the same. They have different degrees, of difficulty as people grow with the work, but the basics that I teach are the same. Well, the reason that I'm here is because I went to the Meet Share Dance Festival in Madrid last year, and that was because Bobby is there, and I went just out of curiosity because Bobby talked to me about the nature of it, and I really loved the idea of Meet Share Dance, and that everybody could come because it fits with the philosophy that I work with. So I came to participate and to see how it was, and I loved that. And I wanted to come back this year, and I want to come back next year as well. And I would really like to bring this to Ireland. Ideja za festival se je začela iz večletnih izkušenj in spoznavanja veliko ljudi, ki se ukvarjajo s plesom in z invalidi, z inkluzivnim plesom, tako po Evropi kot tudi v Južni Ameriki. Vedno več skupin sem začela spoznavati. Problem pa je bil, da v vsaki državi je ena majhna skupina in so nekako zaprti sami vase, ne vejo niti, kaj se dogaja v drugih državah. Veliko imajo težav s financami, z organizacijo. Prva ideja je bila, da sem poklicala vse moje prijatelje, plesalce, ki se s tem ukvarjajo,
jih povabila v Madrid, kjer živim, naj pridejo in naredimo kot eno 4-dnevno delavnico, si izmenjavamo naše izkušnje, naše ideje, kako delajo, kako plešejo na Finskem, kako plešejo v Franciji, kako plešejo v Italiji. In vsak učitelj uči in je hkrati tudi udeležen. Se pravi, se učimo eden od drugega in v 4 dneh smo dosti bogatejši za neke izkušnje, ki jih lahko prenesemo spet na naše skupine. To drugič, ko sem ga organizirala, je bilo res že bolj popularen, začeli se je govoriti o tem v Madridu, ampak tudi zaradi samega značaja festivala je bila že ideja od začetka, da bi bilo dobro, da se premika po Evropi, da ni samo v enem mestu, ker potem določeni ljudje, določeni plesalci invalidi nimajo takšne mobilnosti in se je zelo težko za njih premikati vedno do Madrida, vedno do Lizbone, vedno do Helsinkov. Tako da je ideja, da se vsako leto spremeni mesto države, drugi prestolnici oziroma v drugem kraju. Tako da prvi 2 leti je bil organiziran v Madridu, letos sem ga pa pripeljala v Ljubljano, v Slovenijo. Zato, ker sem v bistvu nekaj novega videla, no tega v Sloveniji še zelo malo, jaz jih tako delam, predvsem standard palet in že dolgo sem hotela kaj takega sprobati, tako da je super, da je Monika prišla sem v Slovenijo, upam, da bo drug let tudi, upam, da se bom jaz kam katapultirala, tako da všeč so mi te stvari. No. Ko smo bili na tekmovanju na Nizozemskem, sem bila prva v standardu in je prvič igrala slovenska himna. Čez 2 dni dojela, da je res himna igrala, ker noben ni pričakoval, mislim, ni bilo to. Ker po moje sem zmrzala, ker so tako žlicali Slovenijo na prvo mesto in to je bilo to in pol od zadaj cela zebra, vsi so se drli, jaz pa ker kako nič. Tako da po moje čez 2 dni je prišlo za mano. Organizirala sem zdaj 2 plesna flashmoba, oba v Madridu. Letos ta bo 3. v Ljubljani, v centru Ljubljane. Zakaj ta flashmob? Zato, ker nočemo ostati samo v naših plesnih studijih, ampak hočemo iti ven na ulice in pokazati, da kaj delamo, kaj plešemo in da tudi obstaja ta stil plesa oziroma da se lahko priključi kdorkoli. Hočemo pokazati ljudem, ampak tudi za nas je nek dogodek, da nismo vedno v plesnih studijih z ogledali, ampak imamo nek prostor, ki ga lahko skoristimo za ples, tako ceste kot cestne svetilke, kot klopce. Vključimo tudi pešce, ljudi, ki se sprehajajo. Tako da je zanimiv dogodek tako za gledalce kot tudi za nas in vedno smo presenečeni. Plesni flashmob je zdaj postal zelo popularen, svetovno popularen, ampak je bolj organizirana koreografija, skupina, ki se pojavi ali v trgovskem centru, veliko gre tudi za marketing, ali pa se organizirajo cestne, ulične flashmobe, ampak to ni ponavadi organiziran dogodek. V našem primeru se bolj pojavimo na ulicah, izginemo, pridemo na drugem trgu ven, tako da je bolj neka različna situacija.
Lo que más me ha gustado del festival fue compartir con la gente, poder conocer todo tipo de personas de distintas partes y darme cuenta que el movimiento realmente comunica y es un puente de amor y de ayuda y de estar con el otro, de presencia. Me llevo muchas cosas buenas y momentos muy especiales. It's the first Meet Share Dance Festival in the proper sense of the title of the festival, where people meet, they share, they dance in that conception. And that's why I like it so much, because people gather whether they have dance experience or not. They come from every different countries and bring something. Everyone, every dancer, every participant, whether teacher or not, brings something clearly, but also methodology is shown, it's shared upon us, and I really love this openness. And personally, it's the first festival of that kind I encounter. I feel no greater difference in inclusive dance in contexts like the festival is one, where people mix up. Everyone who's interested in dance can join, whether he's disabled or not. To me, in dance is a context where I see no differences, apart from every individual difference which we all have. Well, to be honest, as it is the last day of the festival, I feel terrible because it's over. But, well, every beautiful thing has its end.